Slovenski demokratski stranki menimo, da za razliko od tisa, ki nastaja zadnje tedne v Sloveniji, problemi, ki figurirajo v slovenski javnosti, niso najpomembnejši. Mislimo, da je ključen problem Slovenije in njenih prebivalcev v tem času gospodarska kriza. Žal se to skoraj ne opazi, tudi zaradi tega, ker vlada v zadnjih tednih in mesecih ni pripravila niti enega učinkovitega ukrepa za reševanje krize oziroma njenih posledic. Vlada zdaj tava in išče neke rešitve za olajšanje te svoje politične situacije. Pravzaprav vsak dan slišimo kakšno novo idejo. Najprej to, da je za ratifikacijo tega arbitražnega sporazuma, čeprav govori o vitalnem slovenskem strateškem interesu, se pravi o določitvi meje, dovolj navadna večina, na kar se vlada odloči oziroma se odloča, da bo sporazum poslala sama v presojo ustavnemu sodišču. To običajno naredi tisti, ki dvomi v sporazum, če so ga pač podpisali in naj stojijo za tem. Verjetno so prepričani, da je ustaven. No in nazadnje smo doživeli še predlog za posvetovalni referendum. Če ste prebrali to vprašanje, vidite, da vladna koalicija želi vprašati ljudstvo, ali se strinja z ratifikacijo sporazuma o reševanju mejnega vprašanja med Slovenijo in Hrvaško, ki med drugim prinaša. Problem je beseda oziroma besedna zveza med drugim. Če bo vprašanje oblikovano tako, s to obrazložitvijo, kot je zdaj vloženo, seveda volivci ne bodo vprašani po celotni vsebini sporazuma. Manjkata dve ključni točki v tem besedilu, in sicer prvič, da se predlaga arbitraži, da se meja med državama določi samo po mednarodnem pravu. Te besede v vprašanju sploh ni. In drugič, manjka časovnica, ki je tukaj izjemno pomemben element, kajti v besedilu ne piše, da arbitraža nima roka in ne piše, da se bo začela šele takrat, ko bo Hrvaška že podpisala pristopno pogodbo z Evropsko unijo. Takšen referendum seveda ne bo verodostojen in vlada tvega, da tudi v primeru, če bi bil rezultat pozitiven, to ni konec referendumske zgodbe. Zato jaz upam, da bo vladna koalicija v tej proceduri v državnem zboru, preden državni zbor razpiše referendum, dopolnila to referendumsko vprašanje tako, da bo korektno, da bo v njem celotna vsebina sporazuma, ne pa samo tiste točke, ki jih lahko vladna stran uporabi kot propagandno gradivo za prepričevanje, da je ta sporazum dober. Reševanje mejnega vprašanja, reševanje vprašanja državne suverenosti ali pa ne vem, vojni zakoni recimo, so tema, kjer ne bi smelo prihajati do preglasovanja. Ta koalicija je to načelo, ki je veljalo večji del slovenske tranzicije, večji čas slovenske tranzicije, prekršila najprej pri vojnih zakonih, zdaj pa ponovno pri tem sporazumu. Kar se tiče te enostranske izjave, se najprej postavlja vprašanje, koliko je enostranska. Jaz sem se res tu in jaz spremljal to dejanje na Hrvaškem in hrvaška premierka je izjavila, da je bila ta izjava oziroma termin podpisa, verjetno mislila termin podpisa, dogovorjena s slovensko stranjo. Če nekaj je dogovorjeno, to ni več enostranska izjava. To dejstvo daje dodatno težo tej izjavi, ki pa je ne samo popolnoma nesprejemljivo za Slovenijo, ampak tudi dodatno postavlja celoten arbitražni sporazum pod vprašaj. Sej, če druga stran pravi, da tega sporazuma nikakor ni možno razlagati na edini način, ki je za Slovenijo sprejemljiv, potem ne vem, zakaj gremo naprej s tem sporazumom.